Pa to lahko full scalaš, ta fora, ti lahko to tako scalaš, če se noter poglobiš, da lahko ti prek telefona, ne, v bistvu, nam zdaj rekel, da zaslužiš ogromno, samo lahko pa dobiš, ne vem, tako. A nekaj narviš, ono pač, lahko tak, zaslužiš. Ali pa stavi taki startup money, ne, pa zastojn, to je čist, yeah. To je čist zastojn, to pa najboljši, ne, da v teoriji zapraviš samo cajt. Nas nazaj. Četrta epizoda. Kaj? Jo. Če tretja. Dobro. Evo nas nazaj v tretji epizodi podcasta Brez filtra. Upam, da vrej sedite, ne? Ker danes bo kar taka, kar vrej tema, ne? Jaz tem rekel, vi si narecem omenili o biznisu. Biznis. Ja. Čakaj, tu zdaj moramo mi povedati, pa ti pol tudi možda to ni disclaimer gor, ne. Da noben tu ni finančni svetovalec, ne. Ja, absolutno. Vse, kar mi povemo, je osebno našo mnenje, mogoče kakaj izkušnje, kaj takega, nič ni za, ne. Zdaj, če tu zdaj ti Martin pove, ne, da ti moraš investirati svoj denar v neko delnico, ne. Ne pomeni, da moraš ti investirati in naš 100% imel profit, ne. Tako da ne bi kaj videl polki kaj komentarov nekih, da. Samo ne se vat, Mato ziher, ne, tega rekel. Ja, ziher. Mato vam bo ziher, če bo on rekel, za kao delnico, to... To preslište. To preslište. Ali pa takoj vložite, ker to so vedno bolj obetavni zaslužki. Točno tako. Dobro, zdaj prvo sem obovarjali malo verjetno o nekih... Kake možnosti so za zaslužek, na internetu, še posebej za mlade ljudi, ne. Ok. Dobro, tak da zdaj... Kaj bi zdaj ti rekel? Daj, da te ja zdaj vprašam, ne. Tak na ulici smo se srečala, ne, in zdaj jaz tebe vprašam, alo, Tomaš, jaz sem slišal, imaš ti neke biznise, ne? Uh-huh. Jaz pa sem pač tako, veš, ono, tisto, imam par, ono, imam neki denar našparan, to, kaj sem delal neka poletna dela, pa to malo, samo nijam pa nič kaj dosti, samo jaz bi rad začel neki tak malo biznis, da je malo več denara zaslužil, da je malo prišel v ta prostor, ne? Kaj bi ti meni rekel, kaj bi mi rekel, kaj naj naredim? Pa recimo, da imaš neke soto, reči, 1000 €. Recimo. Recimo, da imam 1000 €. Ampak to bi lahko bilo 100 € lahko bilo 10 000 €, ampak recimo, da imamo 1000 €, ne? 1000 €. Sine, ja se to veza, ne? Imaš 1000. Recimo, pač jaz osebno bi recimo daš 400 € že takoj na stran, pa daš v delnice, ne, recimo. Pač samo ali pa ne, kriptovalute, samo to je tema za drugi podcast, nije to zdaj veze. No, pol pa drugih 600 € ki ti jih ostane, ne, pa bi probo, valjda je cilj, da čim več zaslužiš, ne, ampak kot začetnik se mi zdi ful bolj pomembno, da ti v bistvu pridobiš čim več znanja, ne? Ker bi mogoče ti pač probaš priti od neke točke A do točke B in na točki A imaš ti recimo 600 €, ne? Na točki B pa hočeš ti imeti pač več kot 600 €, ne? In zdaj ti lahko reš po poti, ki boš ti šel samo ravno, pa boš si recimo zadal en cilj in boš delal celi cajt eno stvar, lahko pa greš ti visi po toti poti od točke A do B tak malo v cik-cak, ne? Yeah. In pokriješ večji, ne vem, večji teritorij oziroma večji spekter vsega biznisa, v bistvu, ne. To zamisliš, da bi več takih različnih zvrsti, ja, kao recimo ja. Biznisa, probo, kaj pa če ti nekdo reče, da, da nisi se pol v resnici nič naučil dovolj kvalitetno? Ja, to točno to, ne. Vse, kaj se pač spustiš, pa moraš, ne. Ja. Moraš pač iti 100%, ne, da samo malo potipaš, pa to, ne. Na neke cincaš, ja, ne. Se zdaj bi lahko jaz naštel, pač, ne vem, kaj točno bi ti jaz naredil, ne, recimo, dobro, yeah. Malo bi, ne, probo na Instagramu kakaj page, pa malo prodajaš tam izdelke, ne, pač to je to tih načinov vse, ampak jaz zdaj hočem povedati, da če boš ti mogoče na konci, ne, da ne boš imel več 600 €, ampak boš imel, ne, 300, ne, da boš 300 v minusu, ne, si v teoriji res zgubil denar, ne, samo mogoče boš čez 5 let rabo toto znanje, ki si ga pa pridobil, ne, pa to mogoče res. Takrat več ne bo šlo, za, ne vem, 100 € ali pa 200, ne, boš mogoče takrat tisto znanje ful rabo za, da boš naredil, ne vem, 1000 € ali pa 10 000, ne, se ne veš. Ampak pač prvi korak je vseeno, da se izobraziš, ne, malo, ja, na tem ampak... področju, ne, ne samo, da te nikdo ne reči nekaj, ampak da se pač izobraziš, ne. Točno te, to. To, kaj hočeš, to malo si pogledaš, ne zdaj malo, ampak vrže se to, se izobraziš, ne. Dobro, čekaj, te pa tak vprašanje. Isto, ne, si je nekdo prišel do tebe, ne, samo ti je rekel, da ima samo 100 €, kaj pa mu te rečeš? Ja, isto, ne?
Isto. Se pa lahko 40 ti... evra daš na stran, Doro, to pa ne, in kaj investiraš. To več pol ne prije v poštev. Ja, no se zato te ravno sprašujem. 100 evrov ti glih ne... Mislim, lahko bi nekdo prišel do mene, pa bi začel z nič evri, ne? Yeah. Bi lahko isto povejo, samo razen, da pač ne mogo investirati v delnice. Lahko pa bi pač vseeno probo vse to te, veš, to, kaj sem rekel, da bi šel cik-cak, ne? Ja, yeah. Samo čakaj. Jaz pa vem, kaj bi začel biti, če pa bi isto bilo za mojo situacijo, ne, kaj bi jaz rekel, ne? Uh-huh. Tako da je dosti modrih ljudi že pred mano to povedlo, ne? Da pri takih malih sotah denarja, ne, se še realno tak, da bi šel neke profitabilne biznise, težko, ne, razen če ti ono rata v prvo, ne? Če imaš taki mali budžet, te res, te ti mora veš ono čist prvo ratati. Začneš, pa takoj si v profitu, pa nadaljuješ ono gor dol, reinvestiraš tudi denar, pa je to to. Ampak drugače pa bi jaz rekel, da če imaš 100 evrov, investiraš to ti denar v sebe. Ja, veš, kaj mislim. Vse to sem jaz glih prej rekel, ne? Ja. Veš, kaj mislim? Mislim. Ja, ja ne samo jaz ga mislim, jaz ne da ga investiraš. Ne veš, kak misliš? Veš, kak mislim? Da ti probaš z to timi 100 evri, ne? Pridobiti neko znanje. To pomeni, da si ti izbereš neko pot, ne? Lahko se tudi tako, da to imaš neko cik-cak, ne? Veš ono, da si je več različnih stvari, ampak da ti ne toliko... To tega dnara dobesedno vložiš v biznis, ne? Naprimer, če bi jaz imel samo 100 evrov, ne? Bi, ne vem, ne bi ravno, ne vem, zdaj na neki, ne bi zdaj rad rekel nekega specifičnega tega biznisa prek interneta, ampak ne vem, recimo, ne bi dobesedno probo začeti od tega biznisa, ampak bi mogoče, ne vem, si probo za to ti dnar, ne za celih 100 evrov, ampak za nek delež tega dnara, bi si probo kupiti, ne vem, neki seminar, ali pa ja. Kaj tega, da bi se prvo nekaj, kako knjigo, naprimer, men se to smo, kaj smo vsi prebrali, oziroma ne, Mato še ni prebral, ker še ni dobil tebe to te knjige, ne. No to, kaj sem si jaz kupil, ne, to ti bogati očka, revni očka, ne. To se men zdi zelo dobra knjiga, ne, pa mi naprimer niti malo ni žal za to ti, koliko sem dal, 20 euro, 19,99. Ja. To naprimer se men, to sem naprimer, jaz na to stvar sem jaz gledal kot investicijo v sebe. Ja, da sem si kupil to knjigo, da sem se malo tak nasploho denaru izobražil, ne. Uh-huh. Tako sem začel s takimi stvarmi, da nisem zdaj čisto na slepo šel noter, ne. Pa, ja, pač se to sem preko, sem jaz rekel, da imaš izi 600 evrov, ne, da greš cik-cak, sem to mislil poleg, ne, štet, ne. Da se izobražuješ. Ja, ja, še mislim, ne. Pa ne vem, da pri enih biznisih je itak tak, veš, da moraš ti probati prvo, ne, da ja, mogoče pač moraš nekaj denarja zapraviti, da bi jih še sploh pali, ali ne, ne. Ja. In ne vem, v teoriji lahko ti itak ves denar zapušiš, ne. Ampak, če lahko ti potem pogledaš nazaj pa rečeš, aha, pizda, ne, čez 5 let bom... Ja, samo gled tu, kaj mi je zdaj on pokazal v tudi njegovih podcast zapiskih, ne. Pravilo številka ena, ne izgubi denarja. To, ne, ja, to ne vem, ki si ti to dobo, ne. To, ali pa si moče malo na robe zapisal. To je povedal slavni Warren Buffett. Samo, on pa je moče. Pa si še ti drugo pravilo. Čakaj. Dobro, to si zjer na robe zapisal prvo pravilo, ne, ker verjetno, če si prej rekel, da ne izgubi vsega denarja. Ti se pa isto, zgubi denarja, ne zgubi vsega denarja. Ne, to je zelo to pa je razlika. Zelo velika razlika. Ti če imaš ti 1000 evrov, pa jih opališ 1000, ali pa če jih opališ 900. To ne gre. To ne vem, mislim, ki si to ti kolik popravil. Ja, se so zihar, kakaj je folk, ko mu z prve rata, samo to ne gre. Sploh pa ne vem, če že gremo tak, da ne smeš zgubiti vsega denarja, ne. Mm-hmm. Mi imamo, recimo tak, če začneš, ko si še pri starših neki biznis, ne, imaš eno prednost to, da če zgubiš celi denar, ne, svoj denar ne za od staršov, ne, si še vedno v bistvu, ne, na toplem, ne, imaš zajest, ne. Mislim, ne smemo zajemati zdaj tega samomevno, ne, da imaš zdaj topl dom pa to, ne, ker vsega, vsi tega nima, ne, ampak veta, kaj mislim povedati, ne, da ne bo zdaj taka kriza, če boš ti 500 evrov zgubil, ne, ker nijaš družine, ki jo moraš nahraniti. Pa, no, zato, ne. Zdaj vsem poslušalcem, ki so stari tu tako okoli, tako mine, osnaji, ko še živiš doma, perfekt, nikoli še ni bil boljši čas, da začneš kot pa zdaj. Ja, res je. Če imaš kakaj denar našparan, pa da si malo ono, taki človek, ne, malo v to smer, pa če to zanima, ni boljšega časa, mislim, stokrat boljše, da zdaj te opališ, pa zgubiš več denar, ki ga imaš, ne, pa še vseeno tebi še malo greš nekam delati si doma, ono, gor dol, kot pa... kot pa to, da si pol ne vem, ko to ti denar nujno rabiš, ne vem, da imaš že družino, da imaš ne vem kaj ono vse in pol bi ti se šal malo tako eksperimentira, pa to se valjda, da je možno, valjda to dosti ljudi dela, samo je veliko bolj tvegano, ne, kot pač zdaj, če bi ti tako si rekel, ne, še vedno si na toplem in se ti ne, tako drastično bi zdaj v življenju spremenilo, ne,
Jaz moče foter bi ti dal focen, če si, si ne vem, opalo ves denar, kaj ga imaš. Dobro, odvisno kakvi so starši, ne? Moče so lahko starši tak ful podjetniško naravnani, pa te potem tudi podpira, pri takih stvarih pa niso tako jezni. Ja, res je. Ampak ne gre samo tu zdaj, da ti nekaj začneš, ker tak, da nekaj sam sebe prehitevaš, ne? Pa če ti je to res seč, boš vložil čas, boš še prebral knjige, tako da to je, ne se prehitevati. To zdaj se lepo se čuje vse, ne? Da bi ti imel dnare, vlago, pa je dobro tako dnare na vse. Pač jaz nijem ravno izkušen, ampak to nema takoj prija, ne? Vedno bo nekaj... Lako ti jaz povem iz izkušen, da situacija sigurno ni tako. Ne. To takoj, če se... Kako se začne zanimati za take stvari, ne? Tak mislim na sploh, boš takoj veš, to te Facebook ade, YouTube ade, Google ade, Instagram, vsa, ne? Vse boš takoj boš dobil to nazaj. Veš kaj mislim, to ti kaže, takoj te bojo začeli, to te reklame te bojo začeli zadevati, ne? Pa boš bombarded boš za to tim sranjem, veš kak ti boš en dan vložil 100 evrov, veš paš naslednji dan dal 5000 evrov vložil nazaj, pa imel ne vem koliko dnara, nikoli ni tak. Vedno zgubiš, mislim ne vedno, ampak v večini primerov, prvo zgubiš nekaj denar, se moš nekaj naučiti, da pol lahko priješ, da recimo začneš nekaj služiti. Nikoli ni, pa nikoli na tako hitro to gre, tako si, tako to predstavlja, to ti guruji na Instagramu, ne? Ja, tak, in zaradi tega, ne, takih reklam, pol gre fulosti folka v biznis z tem, da bojo sprva zaslužiti dnar, ne, ja pa visi, vsaj po mojem mnenju, ful pojemno to začetniško znanje, ki ga ti pridobiš, ne, ki ga lahko potem visi razvijaš, ne, pa ne vem, vse je ziher možno, da dobiš dnar sprva, ne. Ja, hvala, da je, pa to sebe pač. Se ti lahko se ti vsere, lahko vse ono, ampak v večini situacij, ne, pa res pa ne boš višel na tisto, z prve prišel, pa zaslužil milijon evrov. Ja, itak ja. Boš čez eno leto boš imel milijon, pa boš si kupil onega Lamborghini, kaj si vidio, da vozi oni tisti na YouTube, ko ti je to povedal, da to obstaja. Pa to gotovo, pa si set for life. Dobro, kaj zdaj, se bomo dotaknili tak specifično nekih takih totih biznis modelov, kaj smo si zapisali, ja, lahko, za mlade. To bo zdaj težko mogoče tak obrazložiti nekomu, ki nea še tega dela, ne. To bi lahko ti govoril 2 ure o tem, da bi razložil. Ampak lahko pa tak malo damo neke ideje, ne. Mislim, to, kaj mi delamo, ne, oziroma, dobro, mi ja dva, ne. Je itak taki, so taki biznis modeli, ko so kar face, bom rekel, poznani, tak, ne. Če greš na YouTube pa napišeš How to make money, ne, ti bo ziher, ja, nekaj od tega bom vrglo. Ne. Mm-hmm. Dajte, ne. Daj neki mislim, primer. Da bo. No, recimo pač eden izmed dobrih, bom jaz rekel, pa... Laži, za laži. Ja, pa visi najlaži. Mislim, ne vem, kako zameš, pač ne, ampak eden izmed osebno meni najlažjih načinov, ne, da dobiš neki passive income, ali pa niti ni tako passive, no, se vseeno. Ja, torej pač Instagram, naprimer, temu se reče, v bistvu je team page, ne, ti začneš neki page, na kratko, bom to zapisal, ne, na page začneš, ne vem, recimo zajmo zdaj hrana, začneš objavljati hrano, ne, ti grovaš, to je tvojo, tvoje, v bistvu, followers, grovaš, pol pa lahko ti, ne vem, na neki točki ali to prodaš, ali pa na totem samem page začneš, ne vem, kake, prodati kakaj izdelke. Recimo. Monetaziraš. Ja, ja. Monetaziraš. Jaz osebno sem enega že prodal, dva. Za koliko? Če lo zaupaj? Wow, to ne smeš zaupati. Pa ne smeš zaupati, kako se reče page-u, pa take ja, stvari. Ja, to veš, da take stvari se nikoli ne zaupati. Jaz sem že osebno dva prodal, pa zdaj imam recimo dva v takem poteku, ko pač, ne vem, imam tu pa tam neki, se najde kakaj dnar, ki se lahko bom potegne, ne. To je recimo tak, veš, to je tak res simple, ne? To pa to lahko full scalaš, to je fora. Ti lahko to tak scalaš, če se noter poglobiš, da lahko ti prek telefona, ne? Ja. V bistvu, ne mu zdaj rekel, da zaslužiš ogromno, samo lahko pa dobiš, ne vem, tak. A neki dnar, veš, ono pač, lahko tak, ali pa stavi taki startup money, ne? Pa zastojn, to je čist, ja. To je čist zastojn. To pa najboljši, ne? Da v teoriji zapraviš samo cajt, nič druga. Samo... Tako pa pri vseh drugih stvarih, pri takih, ne, pa možeš biti malo vstrajen, pa možeš malo biti potrpežljiv, pa to, ker poznamo mi dosti kolegov, ne, ki smo jih malo zapalili za to, ne, veš tako, ja. Ono smo mi prišli, ja, jaz sem si nekaj dnar to naredil, pa so vsi bili, bo, dnar si si z tega naredil, pa so oni probali, pa en teden so probali, pa niso prišli do 10,000 followerov, te pa so nehali. Ko začneš nekaj, ne, pol tak vidiš, čez 2-3 mesece, če spoh začneš. Samo res. Če spoh opali, ne. Zaspom, kaj ti še imaš tvoj page? Imam, ja, ampak jaz sem tudi imam page, ker sem bil avte, naprimer avte,
To sem mislil reči. On... Ziher nisem bil avti. Zdaj, ko je povedal tudi primer za avti, ne? On ziher ni imel page-a, kjer je objavljal avto. To ni, ne? No, nas ne cajt... Mislim, sam čaj malo. To si ti povedal, da to ripa ustaš, ne? Ne, ki za kdo... A ja, tak... samo res, ja to... Malo sem to slabo povedal prej. Team page malo opiši. Team page, ki ga ti v bistvu content oziroma slika, videa, karkoli, ti v bistvu od drugih kreatorov vzemeš, copy-pastaš dobesedno in spodi pa moraš pač napisati, od koga kredit. Kredit im daš to pa to, ne rabiš imeti svojega... Ne rabiš, ne vem tako, da je on zdaj rekel za avto, ne, to ne pomeni, ja. Onda on sliko svoje avto ali pa ja. Avto, ne vem, nekega drugega folka, pa on dobesedno to sliko. Ti pač skozi Instagram greš na explore page, pa pač najdeš, ne vem, dobre slike od avtoga, repostaš, daš kredit onemo, ne, pa sta v teoriji oba srečna, ne, ti grovaš svoj page, ne, tako da dobivaš neke sledilce, on pa tudi, ne, takrat, ko ga ti označiš doli v komentarju oziroma pač v descriptionu, ne, ga ti označiš, pa on tudi pač pridobi neke followere, tako da je win-win za oba, ne. Ja. No, tako da zdaj ti, ko pač nimaš page-a za avta, ne. Ja, samo prvo, mislim, da ne bo vsi ravno razumeli team page, pač, če bi ti vrej slišal, bi pač rekel neko... tim neko temo, ne? Ampak pač ta je neka stran, ki se ti sam narediš za neko določeno temo. Ne? Naprimer, tako je, Tomaš je prej rekel, da imaš hrano, lahko ti avte, ne vem, lahko tudi make-up, mačke, karkoli, pese, karkoli, pa to pač je res. Idealno je, ne? Če začneš nekaj tega, kar te v resnici zanima, ja, ne? Ja, to bo maš, je najlažje. Imaš neko željo, da v tem straš, pa to, ne? Uh-huh. Ker zdaj, če ti, ne vem, začneš objavljati gor nekakrat, ne vem, če si ti... Ne vem, to tako, da bi zdaj ti, ne vem, treniral tenis, ne, pa bi najbolj igral tenis, poj pa začel objavljati, ne vem, samo kak nekdo fuzbol špila, ne. Ja. Dvojim, da bi ti zdaj to bilo viš tako ono gledat, pa niti ja. Sam se ne toliko spoznaš na take stvari, pa to, pa ne imel kvalitetno tega dela, če te nas zanima, tako da idealno je, da te ta stvar, to ti tim, to ti niš, ki si ga zbereš, ne, to ta smer, v katero greš, je idealno, da pač je nekaj tega, kar rad delaš, ne, da ti je vril. Pa mislim, še moramo to omeniti, da... To ti team page niso glih isti z tem, ko ima recimo naša kolegica, ko se začela novi page za fitness recimo, ne. To ni isto, ne, ker tisto je pač, tisto je bolj tak, to ni tak osebno, ne, to nisi glih ti, ne, to zdaj, tisto je bolj tak personal ja, brand, ne. Tisto je to, ampak pač, da se ve. Ja, tisto je pač tak, tisto ti začneš, to ti je personal brand, pa imaš to, ne, ti to jih team page lahko v teoriji imaš, dobro, mislim, da zdaj neskončno jih ne moreš imeti, ker to s časom ne je šlo skozi, ampak ti lahko ne imaš 10 team page-ov, ne. Pa nikoli ti ne, tam v večini, no meni nikoli ne ve, čega je team page, ne. Ti ne rabiš, ne, še dosti ljudi veš, ko je tako namerš sram to, ne. Da bi začeli tako namerti personal brand, pa to tako smo se že imeli na prvem podcastu, ne. To je taka stvar, ko nič, mislim, ti lahko objavljaš gor na Instagram, pa nikoli ne rajš sebe pokazati, nikjer ne rajš sebe omeniti, nič, to je čist, ne rajte biti strah, da bi kdo kaj zvedel to. Torej, če zdaj to se malo strnemo, ne? Torej, to je team page in pol način nekega dohodka, ki ga lahko imaš iz tega, je pa, da ga prodaš, da monetizaš na to, da pač prodaš neke izdelke, ali pa dosti krat te kakvi drugi kreatori kontaktirajo, pa te prosijo, če bi naredil za njih reklamo, torej taki neki shoutout, to pa tudi se pač kar nabere, ne? Lahko. Ja, to je tako v smislu, ne? Ne vem, če zdaj ti imaš tako, da si rekel, za hrano, ne? Ti pol nekdo napiše, ko prodaja, ne vem, neke izdelke, na primer. Zdaj v teoriji, ne, je to ti marketing tak je način, da to ti peč, če imaš ti za hrano, followajo ljudje, ki imajo radi hrano, ne vem, radi kuhajo, pa take stvari, ne, če radi gledajo toliko hrane. In pol pač, ne vem, neko podjetje ti napiše, da bi pač radi delalo s tabo biznis, ne, in oni ti plača za ti, da ti, ne vem, objaviš njihov nož, mikser, ne vem, neki izdelek zvezi za hrano, vediš, kaj mislim. Samo se je že zgodilo, ne? Se spomniš, ko jaz sem imel page za pese, pa mi je napisal, ko je imel ure, če bi lahko jih hovala. Mislim, to je ekstremni primer, ne? Samo. Ja, dobro, mogoče pa je to taki napredni marketing, veš, tako... Ja. On je targeto, on je mogoče targeto taki audience, veš, ko imajo pese, ne? Pa še ure hkrat. Ker bogati ljudje imajo pese lepe, ne? Ja. Ja, to je dejstvo. Zir so raziskave pa pokažejo, da vsi, ki so bogati, imajo v resnici pes. Lepega pesa. Ne? Lepega pesa. No, povej za knjic. No, ti zdaj povej, kak si rekel, za tvojim ne autopage-om, pač ja, nijaš za autopage. Ne autopage-om, ne. Ja, na primer, jaz sem začel, ne. Začel sem lepo, imel sem, ker engagement sem imel kar visok. Engagement, zdi se, kaj ne, vete, to je pač, koliko ljudi lajka tvoje slike, če prav razumem, glede na to, koliko followerov imaš. Razmerje. Razmerje. V procentih je to razmerje, koliko ljudi v resnici
interakta za tvojim profilom. Interakta, ne? In če na začetku mi je šlo kaj lepo, ne? Tudi pet sem, mislim, da en mesec pa nekaj, ampak pol proti koncu pa sem začel stagnirati, ne? Nisem se nikam premaknul, celi cajt sem imel iste komente, iste lajke, pa tudi follow mi ni šel gor, ne? Vmes sem tudi imel action blog, ne? To je tudi ena stvar, ki pa dobro, katero... to se zanima spušča. Dobro, to se nema spuščali. No, peč me je začel stagnirati in pač neho sem objavljati, zgubil sem tudi engagement in zdaj pač, zdaj če bi spet začel na tem peču, bi bilo zelo težko, ne? Zelo težko spet nazaj pridem to, kaj je bilo, ampak začel sem z novim, tako da. Dobro, kaj pa zapa, kaki pa bi dal na svet, na sploh, tak za ljudi, na primer, da se to začnejo, ne? Jo. Pa jim začne peč stagnirati, kaj bi rekel? Jaz mislim, da če imaš ti peč že do nekega, do neke točke, naprej, že 2 meseca peč, ne? Pa se ti nikam ne premakne, res nikam, ne? Plavo, še ti vseeno tudi peč obdržiš, ampak ti pač lahko ne, z nekim drugim ti pečem tudi začneš, ne? Može ti bo tisti šel, lahko pol, če ti drugi ne gre, lahko ti tudi tretji gre, ne? Tako da pač, če ja, imaš mislim. Voljo, lahko ti, ne vem, ful dosti si pečev narediš, pa lahko probavaš v nelogled, ne? Ja, ampak zdaj mogoče bolj vprašanje to, kdaj nehati se truditi z nekim ja, pečem, ne? Mm-hmm. To pa ne vem, probaš, ker dosti so hashtagi, ne? Torej, ko daš ti post gor, spod daš hashtage, da se to v isti post dobi malo večji rič, ne? Ne, in probaš z novimi hashtagi, probaš mogoče na neki način ugotoviti, kaj tvoj audience v bistvu če vijat. To je zdaj sicer težko, to mogoče vse zih treba, ne vem, po pol leta tudi, da ti v bistvu ne ugotoviš. Samo jaz pa zihar ne bi glih odnehal tako iz prve. Jaz sem recimo kar dolgo vstral, recimo pri pesih, sam sem pač podobil potem vrej ponudbo, da sem ga prodal tisti page, pa sem zato tudi prodal, ne. Ampak ja, pač, zdaj tu ni glih nekega točnega odgovora, kdaj ja. Nehat, ne. Težko je govoriti. Če lahko vstraš eno leto, pa verjameš, ne, te, ne vem, lahko tu vstraš, te zdaj na koncu ne rejiš zbrisati page-a, ne. Mm-hmm. Ampak vzajna pa vseeno lahko nekaj cajta, če že imaš, ne vem, 4. To je res, ja. Ja, za, mislim, za Instagram page-e, mislim, da je to bilo, ja. Ker na obširno, ampak povejano, to kaj je. Pa mogli bi še to na začetki povejati, da zdaj to ni, nam dali nekaj takih direktnih napotkov, ja. Da lahko ti zdaj točno to narejš, ampak neko idejo ti lahko to poiščeš na YouTube, recimo, pa valjda pač bolj, ne vem, poglobljeno pogledaš kakaj video ja. Na, kar, pač na take teme. Ne. Zdaj mi nijam gledo tu 10 ur, da bi za točno vsako, ne vem, celi postopek. Ja, mislim, tako ampak, smo, ne, povedi. Ja, mislim. Ja, samo še kaj šalko menimo. Da ga lahko flipneš tudi, ne? Veš kaj mislim? Ja, samo res, se to sem jaz dansko naredil, ne? Ja, pač samo res, da, to sem počel zabavati. Ker dosti veš foka, ono ful se zajebava s tem, kako začet, pa to, ne? Pa tisti veš začetna faza, ko nijaš toliko follower, gol pa to, ne? Lahko pa tudi si ti kupiš page, ne? Od nekoga drugega, ne? Tako so prej rekli, da prodaješ page, ne? Si pač ti na tisti drugi strani do tega biznisa in ti kupiš od nekoga page, pa malo ga nadgradiš, pridobiš, ne vem, še več followerov, ne vem, v primerjavi, ne vem, kupiš page za 50 evrov, pa ga imaš, ne vem, par mesecev, pa ga spraviš, da ima, ne vem, 5000 followerov več, pa ga prodaš za 100 evrov, če ti uspe in si, na primer, kupil za 50, prodal za 100, tistih drugih 50 pa si obdržal ti, tako da imaš 50 profita, ne. Ampak to je enak že tista varianta, ko pač mogoče malo reskiraš, ne, pač od tih 50 evrov, ki si kupil. Malo več izkušen, moraš sigurno imeti. Pa recimo, ne vem, sam trg, to je itak prepovedano, v bistvu, pač nikjer ne piše, da ne bi smel, ampak Instagram tega, če bi do to zvejo, ne, ti blokira lahko akaunt, to je v bistvu nekaj najbolj... Kako te napiše, neka... nikjer, da ne smeš valjati, da piše, da ne smeš prodajati page-a, to piše. No, to sem res tako rekel, ne. Pač ni legalno, ne. To zdaj nikjer ne piše, ne. Ne napisano, samo, ne, čekaj. Samo ne smeš pa tega dela. Ne, da ne piše, jaz nisem nikjer prebral, ne. Jaz nisem nekaj prebral, da ne sem nič tega dela, tako da so teoriji, ne, bi jaz rekel, da sem nekaj mutec, ampak pač naj bi smel tega delati, ne. Nisi no, ampak, mutec, sad tvojim, povedal, kdo bere pravilnike v Instagramu. No, kaj sem kdo povedal, da cene so šte ful gor, ne, zdaj je mogoče tudi malo težje s tem začeti, bi rekel, ker včasih si ti lahko, če gledamo stare videe, ne, iz 2018, 2019, ti si lahko kupil page z 10,000 followerjev za, ne vem, 30-40 evrov, ne. Zdaj pa se za, ne vem, page za 10,000 followeri prodajo za lahko 150-200 euro tuji. Kamot.
Koliko se oni page prodal? Veš, da Kwan. A, da Kwan. Dobro, sam tisto pa najši čisto druga zgova, ker tisto je bil neki brand. To ni direš nazaj pove, ker to bo folk neka ideja dobro. Ja, tisto je šlo najbrgače za 40... 90 milijonov se. 90 milijonov, ja. Dobro, sam tisto se ni prodal page, tisto se je prodalo cela podjetja. Ja, tu tisto je bilo Instagram, TikTok, Facebook, vse pač kaj ima to. Ja, ampak sploh celo podjetje se je prodalo, ne. No... Lago se vam oče malo za o tem menimo, kaj si rekel, ne? Če ima kdo kakaj ide. Tako si rekel, v 2018 ne, so bile stvari drugače, ne? Je bilo neke stvari lažje, ne? In zdaj pa so te stvari težje. Tako da, misliš, da bo to slej kot prej postalo nemogoče? Misliš, da bo prišlo kdaj do take faze, da ne boš več mogel tega narediti? Ne, to mislim, da ne. To ne bi. Misliš, da pa bo postalo toliko težko, da več ne bo smisla, da bi to delo? Ker to pa se lahko zgodi, ja, ja. Mislim, ker zakaj bi ti vlago, ne vem, 5 mesecev dela za to, da boš si zaslužil 50 eur. Nima smisla. Mogoče niti ne z tega vidika, mogoče pa bo vedno več totih team page-ov, ne, in bo veš trg prenasičen z enim istim, ne, in zdaj, če imaš ti milijon nekaj, ne, je itak te, če imaš ti milijon page-ov za pesa, ne, je itak prvo težje, da te spoh do opazi, da bi spoh do kupo kao od tebe. V tem smislu vem, da bo mogoče trg prenasičen, da je pa mogoče tak cene se tako dvignile, pa da bi se mogel tako fejst truditi, to pa tudi odvisno od samih algoritmov pa to, ne. Kaj pa misliš, to je za tako vprašanje, dobro, to se moče ne ošmeniti odgovora, kaj pa misliš, da je pol tak prihodnost? In kaj misliš, da je najbolj obetavna stvar, kaj se trenutno dogaja, ko še ni toliko ljudi slišalo za njo? Ja. Tako ne za dropshipping, ne, to pač si so že slišali za to, ne, pa kar saturated market, ne, pomeni, da je še kar nasičena stvar. Dosti ljudi to dela, je pač kar konkurenčno na tržišču. Kaj pa misliš, da tak, mislim, to zdaj kar dosti zahtevam od tebe, zdaj zahtevam, da ti napoveš prihodnost, ampak moče, če imaš kako mnenje, ali pa Martin ti, če imaš kako mnenje, o tem, kaj pač bi lahko bila naslednja taka stvar, kaj bi se tako pojavilo. To je zelo težko. Jaz imam eno idejo, ne? Oziroma mislim, se to ni zdaj dovesedno tako novo, ampak se je zdaj v zadnji čas se je dosti pojavilo, veš, to ti sport karts. Športne kartice. Ja. Dobro, to zdaj ni zdaj specifično, tak face internetni biznis, ne, tako smo se to zdaj imeli, tako Instagram, ampak je pa to neka taka nova stvar, ki se zdaj pojavila, ne. Za tiste, ki ne, vete, to je, načeloma ti kupiš neko kartico, športno kartico, ali pa naprimer, ne vem, Pokemon kartice, so se zdaj začele grozljivo prodajati, ne vem, jo držiš nekaj let in jo potem pač prodaš za več. Zdaj to je, naprimer, tak, ne vem, zdaj, če ti spremljaš, ne vem, košarko, NBA, pa ne vem, veš, da bo neki igralec ful dober čez nekaj leta, oziroma ti tak misliš, da bo, ne, in ti kupiš njegovo kartico, tako je on rookie, in jo potem čez 5 let, tako je on MVP, ne, to tako, da bi, ne vem, jaz kupil od Luke Dončića kartico, ne, 100% se cena dvignila, ne. Zdaj, koliko se njegova specifična kartica dvignila, to ne vem, ampak v teoriji, vse to že dolgo okolje, ampak zdaj se je bolj pojavilo, da je folk začel to delati, ne, če si ti kupil od Lebrona kartico, ko je on bil rookie, ne, veš, za kakaj denarja zdaj prodaješ. Ja, itak, ja. Ne vem še posebej, veš, to te, ne, nisem z neki specializ za to, ampak veš, to, ko prodajo gold kartice, ko so z zlatom še tako malo okolje, pač, da samo, so taki rang. Jaz mislim, da to že od nekdaj. Sem pa rekel, da je že od nekdaj, samo se zdaj bolj mainstream je postalo. Ja, zdaj bolj mainstream postalo, ker so, ne vem, to ti veliki... Logan Paul. Ja, meni se vseeno zdi, da pač, kaj snijaš čul v tudih karticah, da največ Pokemon, ne, nisem zdaj čul za Ruki Lebrona, ne. Pač, čul sem pa že, da, na primer, ko sem bil, nisem bil tak mali, ampak vseeno, ne, Pawn Shop sem gledal, ne. Zelo dosti, kako je rekel, prodajalce je prišlo za nekimi karticami in so bili, ne vem, stari bejzbol igralci, pa je bilo podpisano, ne. In pač to se je za tisto ful visko ceno prodalo, ne. Ne zdaj nujno samo karta, ampak da še nekaj zraje, neki podpis, neke, ne vem, karkoli, tistega igralca, ne. Dobro, ja, to je. Zdaj ne vem, če za isto, ne, ampak pač nisem se čul, da bi se LeBron kartica za več prodala, ko si je ti, na primer. Pač, si, mogoče bi se album, mogoče bi se album celi za več. Ne, samo, to je zdaj dejstvo, se pa to greš na YouTube pa viš. Se to je bio heza. On je šel v en YouTuber, ker ga ne poznate, ki se ukvarja pač z biznisom, on je šel v trgovino, kupo dobesedno pakl tisti kartic, ko ga lahko kupiš za 70 centov, oziroma včasih je lopje, zdaj je koliko 70 centov, ne. No in je potem z tistega tudi naredil neki profit, ker je pač potegnil nekaj tega, ven, kaj bo mogoče v teoriji nekdaj več vredno, ne. Samo to bi lahko značil kot gamble, ne, če za ti kupuješ kartice, pa upaš, da še nekaj ven potegnil, ne. Na koncu je tako veliki gamble. Ni tako veliki gamble.
Zato ker kartice tu niso tako drage od začetka, če kupuješ. Pa če si ti neke velike kvantitete kartice kupuješ, te imamo čeres malo panika na koncu. Ne? Ja, zdaj, če ti kupiš neki Pokemon set na eBayu za 10 jurjo, ne? Pa upaš, da si naredil neki profit, pa potegneš same neke slabe kartice, gor pa neke Eevee, veš, ko si igral Pokemon Go, pa si ga takoj našel na vsakem vogalu, pa jih lahko vsako toto kartico prodaš za 5 euro. Pa na koncu si zgubiš 9 jurjo, ne? Zdaj je sigurno največji gamble, ne? Včasih, pred nekaj časa nazaj, pa to si kupil za 50 centov, en stack, ne? Pač cena so se dvigla, to je sigurno. Pa veliko vloga je to, so imela zdaj socialna medija, ne? Zdaj ne bi na YouTube-u socialna, socialna medija. Socialna medija. To ti socialni delavci na školi. To ti socialni delavci so prišli. So imeli taki vpliv na tržišče. No, zdaj še se mi sploh zdi, da se dede Pokemon kartice, ko je Logan začel. Kaj bi ti krajnc naredil, ne? Če bi lahko letiš nazaj v cajt, ne? Yeah. 3 leta nazaj, ne? Kaj bi si takrat rekel, ne zdaj glede življenja, ampak glede biznisa, kaj bi si ti takrat rekel? Ne vem, biš kaki, ne vem. To zamiš, da bi jaz zdaj, taki, ko sem zdaj, bi potoval nazaj v preteklost, pa bi našel samega sebe, ko sem bil star 3 leta, 15 let. Ne. Ja, 15 let, ne? Pa bi našel se, ali... Pa bi si ti povedal, ne? Recimo, ne vem, da nja kupuj dragih oblačila, pa pač bilo kaj, veš, kaj mislim. Kaj bi se ti povedal, glede biznisa? Da ima mogoče zdaj malo več nara, pa karkoli. Jaz bi si rekel, začni drop shipat. Ja, res, pač realno sem povedal, ne? Dobro, To sem zdaj tako rekel, zdaj verjetno dosti ljudi ne ve, kaj je dropshipping, ne? Zdaj sem te moče malo zajebil s to temo, ali razložim, kaj je dropshipping malo, tako na hitro. Na hitro dropshipping je, ko ti narediš samo najdeš neki izdelek na internetu, ne, narediš spletno stran in pol prek tiste spletne strani prodajaš tudi izdelek, ne, ti oglašuješ, ne vem, prek Facebooka, Instagrama, kajkoli, in ga ti, ne vem, in pol, ko nekdo kupi tudi izdelek na tvoji spletni strani, ga ti pol samo direktno pošleš, ti ga kupiš pol na AliExpressu in ga direktno njemu pošleš, ne, in potem nikoli nimaš kontakta z izdelkom, ne, tak da ti, recimo, ne vem, prodajaš ovitke za telefone za 20 euro, ne, in nekdo kupi toti ovitek za telefon pri tebi in ti pol samo direkt greš na AliExpress in toti ovitek, ki si ga ti našel, naročiš za 3 evre, pa ga njemu pošleš, ne, in pol ti obdržiš tisti 17 euro, ne. To je dropshipping, ampak takrat, 3 leta nazaj, ne, to je zdaj čist druga, zdaj je veliko težje tu noter priti, ne, veliko več ljudi to dela, pa je tržišče ful bolj konkurenčno, ne, pa moraš se fejs potruditi, da ti pač najdeš pravi izdelek, najdeš pravo reklamo, najdeš vse, ne, da ti to pač zalaufa. Takrat, pa je to, veš, kak je to takrat bilo, to si lahko eno sliko objavil, vidka za telefon na beli steni, pa si prodal nekaj. Ja. Pač tak, vse če gledaš, tak nazaj, veš, youtuber, to te pred kaj so dali videe, pred 3 leti, ne, to so v primerjavi s tem, kaj možeš zdaj narediti za isti, ne vem, da ti narediš, ne vem, 10.000 evrov prometa na toti spletni trgovini, ne, napravim, kaj si mogel takrat narediti, pa kaj možeš zdaj narediti, ne, drastična razlika, veš, kaj to ni primerjave. Kaj bi lahko rekel, da je, to kaj sem prej rekel, da je mogoče trg postal malo tak preveč nasičen, v smislu, da je mogoče preveč nekih takih izdelkov, ki jih preveč ljudi hoče prodati? Ja, lahko bi rekel, da je trg preveč nasičen, samo ob enem pa ne bi rad tega rekel, ne, ker se še jaz vedno s tem ukvarjam, ne, sicer ne zdaj, mislim, so bili neki profiti, ampak vse skupaj ni bilo toliko profitabilno, ne, sem več znara zgubil, kot pa ga zaslužil, ampak to pač zdaj trenutno, ker sem še v fazi učenja, ne, pa tega, da se nadgrajujem take stvari, ampak ja, je trg bolj nasičen kot takrat, to 100% samo ni pa, ne moraš pa reči, da je zdaj preveč nasičen, da veš, da je to nemogoče, da bi rekel, da je trg postal tak fejs nasičen, da je nemogoče to prodati, ne, oziroma to je dosti krat tak nekdo reče, veš, da je, ne vem, neki model posla, ne, preveč nasičen. To se meni, na primer, zdi, to je čist mimo, tak kot izraz, da to rečeš. Ker lahko je samo neki izdelek preveč nasičen. Veš, kaj mislim? Ja. Lahko so, ne vem, v teoriji, kaj je dosti ful nasičeno, kaka stvar, kaj si jo že dosti igra videl. Ono, veš, tisto, ko si daš tako okol hrbta, veš, da ti zravna držo. Ja. Veš, kaj mislim? Ja. No, to ti izdelek, na primer, ja, lahko rečeš, da je preveč nasičen. Tega pa več ne moš prodati. Kaj se jih ful prodalo? Kak je fake AirPodi? Ja, evo, na primer, fake, to ti beli, obični AirPodi. To smo vsi dobili, ja. To ste že vsi videli toto reklamo in to ti izdelek je res preveč nasičen. Lahko pa ti, ne moš pa ti reči, da je to ti model biznisa, ne, dropshipping preveč nasičen,
ker še ti vedno lahko najdeš neki novi izdelek, pa to, pa to, to, pa pač mislim, pa si našel novi izdelek, ki še ga noben ni videl in lahko takoj zaslužiš denar, ne? Ja. Sem zdaj dobro, zato sem zdaj tako poenostavil, zdaj najti izdelek, ki še ga noben ni videl, pa ki ga bo nekdo kupil, je pač tak, ne? Okay. Mislim, malo je tvegano, malo mož znat, mož malo vedeti, zakaj se gre pa to, ne? Zdaj tak, recimo, predn gre, kdorkoli to googla, to je, to rabiš, ker... Neki kapital začetni, ne? Ja, rabiš neki začetni kapital, ja, ni to, ker tak ne možeš zato za 100 evri začeti, zato ker te marketing te večino dosti stane, ne? Ja. To pač ti tote izdelke ti oglašuješ potem prek tudi Facebook ad-o, ne? Ampak, naprimer, dobro, nemo se zdaj spuščali v to, kaj so Facebook ad-i, kako to funkcionira, pa to, ampak je, stane malo večje, kot pa neke take... Pač jaz sem probal, mislim, nisem še dokončal vsega, ampak probavam to narediti, kaj dropship pa za stojn, ker se tudi da, so tudi opcije, ampak pač ja, če greš v to smer, kaj si ti šel, ne, je, ne bom rekel, veka možnost, da zgubiš nar, ampak tudi začetnem, ko začneš, ne, boš verjetno, da se ti naučiš, pa da dobiš nekaj izkušnja s tem. Ja, moreš. Ampak jaz pa sem vseeno 100% prepričan, da pa to gre. Ja, ja, jaz stoji. Dosti ljudi to reče, veš tako ono, da ne vem, imajo neko izkušnjo, ko zgubijo neki denar, pa tako rečejo, ja, to je nemogoče, ni šans, ne moreš, ne gre to, ne. Ja. To se meni ne zdi, naprimer, dobro, da zdaj povem mojo specifično situacijo, jaz sem, naprimer, kaj povem, točne cifre. Tak, ja. Točno, ne, ali ja, ali kaj ne, zdi? Ne, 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 povem. Dobro. Ja, ne, povem točnih cifr. Dobro, ne bom povedal te za točnih cifr, ampak tak. Okvirno, tak čiz, recimo, da naprimer, ne vem, porabiš 100 evrov, ne, jih boš v začetni fazi verjetno zaslužil 20 nazaj, tako da boš izgubil naprimer 80. Mm-hmm. To sem zdaj tak čisto okvirno povedal, ne, naprimer, ampak tak to je na začetku, ne, ampak slej, ko prej pa najdeš taki izdelek, si narediš tako reklamo in nekak tak optimiziraš, ne, da... Optimiziraš, hvala, da si me popravil, sorry, slovenščina, moj dom, da ti pač slej, kot prej ti uspene. Pač vsaj jaz verjamem, da meni osebno bo uspelo in da, ja. Ker mi je že delno uspelo, ampak ne še čist, veš, ono v popolnosti. Ne? Ja, štekam, ja. Da bi res. Se mislim, da se itak ne more rešiti nekega biznisa, če nijaš takega mindseta. Ne? To je res. Ne. To bi mogoče tudi lahko omenili, ne? Da je zelo pomembno visi za to, da ti, mislim, ni samo biznis, ne? Ampak da imaš ti taki mindset, Da veš, da lahko, ne? Mm-hmm. Pa da si, pa poleg mindseta pa vala, si tako si ti rekel, da to ne delaš, ne vem, en mesec pa zaključiš, da si nekak konsistenten, da veš, pač, da vztrajaš. Če veš za sebe, ne, to je realno težko, to za tak prepoznati, ne? Ampak če veš, da si taka oseba, ko nekaj proba, pa hitro neha, ne, mm-hmm. pa imaš take izkušnje skozi življenje, ne vem, veš, da si... Da ti je Ata rekel, jih fuzbal trenirati, pa si šel tja dvakrat brcno žogo, pa nekaj ni bilo vrej, pa si nehal trenirati, ne, zdaj pa doma sediš, ne, ja. Pa na nič delaš. Nima niti smisla, se spuščaš take stvari, zato ker bodi moralni, sam zgubiš, da ne, 100%. Ja. Čisto realno, zdaj, če ti ne misliš, jasne, jaz mislim, jaz sem 100%, da to ti denar, kakaj zdaj zgubljam, da bom nekoč zaslužil nazaj. Uh-huh. Da bom v prihodnosti to ti denar zaslužil nazaj, zato jaz, in to veš ti pol da, mirn spanec, tako rekoč, ne? Ti, ja. Da to ti mirn spanec, da zdaj ti veš, da nekoč bo tudi denar nazaj prišel, ne? Uh-huh. Zdaj, če pa ti si taki, da ne rad vztrajaš pri stvarih, pa si bolj taki medli, pa to, te pa nima smisla, ker boš probaval, boš, pa samo zgubil, boš, pa ne boš nikoli nazaj tega zaslužil. Ja, te pa res, te pa nima smisla. To je res, ja. Boljši, da niti ne greš v to, če nisi 100%, ne? To je res. To pa, če greš, je to za veko vso tudi naravno. Uh-huh. Pa dobro, da še te omenimo pri tem dropshippingu, da to je pač. To ima ful potencijal, ne vem, zdaj Instagram ti, ne, zdaj ja, res lahko, da ti skejlaš, pa to gor hitro, ne, ampak je vseeno to tak, se vseeno take, pri totem dropshippingu je vedno veš tak napaljeno, pa to pa vsi se to spuščajo, tak pa potem ti zdaj opustijo, takoj, ne, ker je veš tak pokazano, to ti svetla stran, kako ti lahko zelo hitro nekaj zaslužiš, ne, uh-huh. Pa zelo hitro, ker dosti, ne vem, spletnih strani, ki jih vsi poznamo, ne, da nam za nič jih posebej izpostavilo, pa to, ne, ker so že take stvari se nadelajo, ne, ja. So dropshipane, ne. Ja. Dosti stvari, ki ti vidiš neke izdelke na internetu, neke spletne trgovine, ti paš misliš, ja, to je neka obična trgovina, delajo toliko in toliko prometa, ne. Ja, ja. Ampak take trgovine so v resnici dropshipane, ne. Uh-huh. In to ti ljudje, kaj to furajo, to te trgovine nimajo v resnici nikoli kontakta s totimi izdelki. In je to pa samo služijo, to te denare, ne. Ja. Denare. Ja. Denare, sem rekel. Bravo. Ne, pač res, to...
ko ti enkrat zalaufa, se mi zdi, da se pač zelo pri totem modelu biznisa se hitro začne kotaliti to, da snežna, kaj ja, pa veš, ja. Da se samo hitro nabere vse okoli. Zdaj ti izdelaš to že 3-4 meseca. 3. No, to je pač kak gledaš, ne, ampak to je ful, ne, da ti, ne vem, vsaki dan vložiš neki trud v to, ne. En bi delal, ne vem, tako kot si rekel prej, da to predstavljeno, da to delaš to en teden, pa to ne. To, ja, pač to sploh ni, ne. Še, pa saj jaz tudi, ko sem začel gledati tote videe, pa se o tem izobraževati, ne, mislim, to zdaj ni bilo 3 mesece nazaj, ne, to je bilo, ker nisem takoj začel, ker sem toliko bil, veš, toliko sem se zavedal, da za tako stvar že rabiš malo izkušen na internetu, ja, pa za take stvari, ne, možeš zdaj ti tukaj tak, veš, ono, danes boš gledal toti podcast, ne, pa si še rekel, a, viš to, kako oni to govorijo, ne, zdaj jaz tudi začel neki biznis, pa zdaj ti šel pogledati 2 videa o dropshippingu, pa da boš začel svojo dropshipping stran, ne, ni šans, ne, to ti ne bo uspelo, to ne, prvo možeš najti neke izkušnje, tako smo rekli prej, da začneš z, ne, Instagram, ko je najlažje, pa s takimi stvarmi, ne, tak sem jaz tudi začel, ne, pa sem prvo si neki denar, neki kapital tam nabral, pa lahko še, ne, moče malo omenimo to te majce, to print on demand. Ujo, to tu je, ampak to nah tudi vključi pol Instagram, ker smo prek Instagrama oglašavali. Dobro, to ne. No, ampak začneš z nekimi lažjimi stvarmi, pa se spustiš v tako stvar, kot je dropshipping in najboljš naredil hitrega denara, ne, ker v videih je vedno bolj tak predstavljeno, kako boš ti naredil toto spletno stran, prvi izdelek, ki si ga boš pravda, boš prodal, ne, boš objavil tam na tisto spletno stran, toti izdelek, boš ga malo neki marketing naredil prek Facebooka, ne, to Facebook reklame. To je to, gotovo. Porabil boš 20 evrov za Facebook reklame, ne, pa boš prodal 20 izdelkov, ne, pa boš zaslužil 2000 evrov nazaj, pa boš obtežal 1890 evrov in boš, to je to. Koliko izdelkov se ti že daj stesira? Da, prvo, da tak razložim, tak je. Pač to da gre, da testiraš izdelke, ne, da različne izdelke marketingaš in pač upaš, da ti en uspe. Jaz sem zdaj stestiral 3. Aha. Okay. Prvi je bil, to namer tu, pač priznam, prvi je bil slabo stestiran, sploh ni bil kvalitetno stestiran. Uh-huh. Realno ni bilo porabljenega, dovolj ten denara, da bi lahko rekel, da je denarja, da bi lahko rekel, da je toti izdelek bil realno stestiran, da je za to 100% bi lahko rekel, ja, toti izdelek je zmagovalni izdelek, lahko ga bom še več prodal, ali pa, na primer, toti izdelek ne morem ga prodati. Ne. Ja. Ampak tudi, da povem, da v vseh totih fazah testiranja, ne, pač sem prodal nekaj izdelkov, ne, ampak ni pa bilo toliko, da bi bil v profitu. Ne. To pomeni, da sem na tem, na oglaševanju sem porabil več denarja, kot pa to, kaj sem ga zaslužil nazaj. Ja. Ne, in prvega izdelka sem prodal 2, totega, kaj pa zdaj, oziroma tisti tretji je bil, tistega ne mi ni toliko omenil, toti tretji, kaj pa ga zdaj trenutno sem, ne, oziroma zdaj sem ga nehal pred parimi dnevi, pa sem prodal 3, pa tudi pač nisem bil v profitu. Ne. Okay, ja. Tako da to je pač, ti možeš najti taki izdelek, ki se malo začne, tako sem rekel, prej to ta snežna kepa, ki se začne kotaliti, pa se malo nabirati, ne, in pol ti na koncu i prodaš, da upaš, da začneš prodati 3 na dan, ne, in pol neke profite začneš delati. Tako da bi lahko rekli, da je zdaj, da začneš taki biznis, dropshipanje, ne, da rabiš dosti večji kapital, ko pa si rabo pred 3-2 letoma. Zdaj, ja, valjda. Ja. Že tote, to zanemo se, toko spušaj tudi Facebook, ampak tote neki taki tote metriksi, tote merilne sredstva, kaj imaš tam na Facebooku, da vidiš, kak je kaj uspešno, ne. Uh-huh. Oziroma, to je taka stvar, tak, veta kaj je CPM, CPM? Click per... Ja, clicks per 1000 impressions. Ja, ne? Koliko, ja. To je v totem svetu marketinga prek interneta, je to ena izmed najbolj pomembnih stvari, ne. Uh-huh. To, da ti veš, to ne bi vem, ne vem, ne, to je odvisno, kaj delaš, pač pa kak je, ne, pol pač ne moraš tako, da ne moraš zareš neke številke, ne vem, aha, če imaš CPM 20, ne, 20%, ne, oziroma pač ne, to se ne da v procenti, da če imaš 20 CPM, ne, da je to v dobro, ne, to je odvisno, kaj delaš, koliko ljudi gleda, ja, take stvari, ja. No, ampak CPM je bil takrat ful cenejši pred 3 leti, ker ni toliko ljudi oglaševalo na Facebooku pa take stvari. Zdaj, na primer, ne vem, da ti dosežeš 1000 ljudi, ne, to je pač koliko denara rabiš, da dosežeš 1000 ljudi, ne. In ne vem, zdaj, na primer, rabiš, da dosežeš 1000 ljudi, to tudi odvisno od reklame, kako dobra je, pa to ne, ampak ne vem, rabiš, na primer, 10 evrov, če jih rabiš zdaj 10 evrov, ne, čist hipotetično, ne, si jih rabil tak pred 3 leti, ne, leta, kaj je bilo, 2017. Ja. Še pa še 2016, 2015, takrat si rabil, da bi isto število ljudi, kot jih zdaj z 10 evri, si takrat rabil 2-3 evra. Aha.
Tako da je bilo veliko cene. Veliko več ljudi si dosegel za cenejši denar. Ti si porabil 3 evre, da je 1000 ljudi videlo tvojo reklamo, zdaj pa moraš porabiti 10 ali pa še več evrov, da 1000 ljudi vidi tvojo reklamo. Ker veliko več ljudi oglašuje na Facebooku. Ja, ja. Zdaj smo se samo za kapital imeli, ne? Kaj pa se vam zdi, da ne vem, pred 3 leti si ne vem, mogo isto, kako bi rekel, ne truda, ampak da si nekaj, da se malo izobrazil, ne? Ali si pred 3 leti se mogo malo manj izobraziti, da si lažje skozi prišel, ali pač zdaj je težji market, pa pač se moraš več pogledati, več YouTube pogledati, več izkušenj nekih med, da prije skozi, ali... In to bi pred 3 leti tako lažje bilo skozi priti. Jo, 100% je bilo lažje. No, vse tako sem takrat rekel, vse pa to so primeri, so prav realni. To, takrat si, ne vem, lahko ne moče objavil, to ti primer, kaj sem rekel, za ovitek telefona, si lahko objavil ovitek telefona, si sliko s tvojim telefonom, ne? Pa si pred belo steno, ne? Pa si to objavil, pa je folk to kupil. Ne? Uh-huh. Zdaj že folk toliko reklam videl, pa tega, tako tak si že, tak so že bili našopani s tem, da, več to, da, ni več to nekaj, da to več ne pali, ne? Zdaj moš ti njim pokazati, veš, kako je reklamo stavila. And ne mo zato govorili, eno podjetje je, ko dela tote case za telefon, pač tote ovitke, ne? Pa veš, kako hudo reklamo ima, kako ga mečejo, veš, pa na pristane stavidla. Ko ga tako vrže, pa na neki gori je gori, pa veš, tako pristane na kamen, pa se mu nič ne zgodi. To je že taka reklama, ko je, ne vem, stala, veš, neki budget so že mogli imeti za reklamo, ne, niso ga samo slikali, neki nezastojne, ne? Tako da že, ja, takrat si veliko manj, pač, znanja vsega, pač, vse se je povečalo, ne? Ampak, ja. Ampak to se celi čas je taki stvari rotira. Ne? Zdaj mislim, da čez čas bojo pa prišli ven novi biznis modeli, ne? Ki pa bojo isti pač zdaj začetni, ne? Uh-huh. In bojo čez, ne vem, 5 let isto bojo tako govorili, ne? In bo nekdo imel, bojo eni 3 trotli, ne? Si rekli, ja, bomo imeli mi podcast, ne? Pa se bo isto zdaj imeli tu, ne? Ja. Kak smo mi, ne vem, moče bo čez eno leto neka taka stvar prišla, ne vem, zdaj kaj. Ne moram zadati primera, ker če bi dal lahko primer, ne, tebi že to obstajalo. Ne? Ampak ja. Nekaj takega bo, kaj bo zdaj nam ful lahko začeti, ne? In upamo, da bomo mi imeli to priložnost, ne, da lahko nekaj takega začnemo. Pa bo njim mogoče čez 5 let to zelo težko začeti, ne? Ker bo že tako nasičeno tržišče. Uh-huh. No, čakaj, kaj pa zdaj, če jaz isto tebi postavim toto vprašanje, če greš nazaj v čas, pa sebi rečeš pred 3 leti, kaj bi začel? Jaz bi ziher... Mogoče niti ne vem tako, kaj bi začel, ne, da imam tako specifičen, ko si bil ti, bi pa definitivno, bolj šparo z narom v smislu, da si ne bi kupil, ne vem, zdaj nekaj nepotrebnega, kot se recimo kakva draga oblačila. Ne. Recimo to, jaz rekel, da sem v preteklih letih, dokler še, ne bom rekel, da nisem bil tako razgledan, ampak dokler nisem pač s takim, dokler nisem tega odnosa do denara, ko ga imam zdaj, ne, sem verjetno preveč denara tako porabil za nekaj takih stvari, ko jih ne rajim. Ne. To bi si mogoče rekel. Zdaj, če sem bolj specifičen, ne, pa valjda pač to, da bi začel delati to, kaj delam zdaj, samo prej. Ne. Ja. Prej, ko začneš boljše, je pa definitivno ni nikoli prepozno, bi jaz rekel. Ne. Imamo pa pač, tako smo že prej imeli mi zdaj prednost, ker smo pač še vedno živimo pri starših. No, ena možnost, da ti zdaj pač govorijo drop shipanju, ne? Yeah. Pač saj tak je full, mislim, full, kar dosti to teh biznis modelov, s katerim lahko zaslužiš, ampak recimo eden izmed takih, ki pa sem se jaz tudi kar noter vpiknil, pa ki še niti približno nisem, da bi rekel, se naučil vsega, ne? Ampak sem pa zdaj že tu en sajt v tem, ne? Pa je affiliate marketing, to pa je v bistvu, lahko bi tudi rekli, da je prodaja izdelkov, ampak je visi, da ti bolj promoviraš ne sam izdelek, ampak celotno firmo. Ne? Torej, ti imaš, se prijaviš na strani, ki pač imaš, kako bi to sploh razložil, na strani se prijaviš, ki so linki in ti linki so od različnih podjetij. Torej, recimo, dajmo primer. NordVPN. NordVPN. Manga izmed znanih. Ja, recimo, ne. Affiliate program. Ja, ja. No, ti se prijaviš na njihov program, dobiš od njih link, in če folk iz tvojega linka, pač ko klikne na tvoj link, kupijo kaj, dobiš ti visibek neki procent. Ne? Zdaj pa to odvisno, kak imajo oni program, lahko dobiš do... Jaz sem trenutno zdaj na enem programu, ki lahko dobim 70%. Teda, če jaz dobim, če jaz prodam izdelek za 100 euro, to mislim, da vsak razume, da dobim jaz nah 70 euro, če prodam en izdelek samo. Ne? Kar je ful, ne? Lahko imaš potem
tudi manjše to te marže, kako se bi tem... Ja, tako kot Amazon. Ja, tako kot Amazon, ko je recimo krem. Ja, no, na primer, Amazon ima tudi affiliate program, ne? Ja. In ti lahko, ne vem, dosti krat, če ste že od koga dobili neki link za Amazon, ne, možno, da je bil affiliate link, ja. Ne? Pomeni, da ako ste prek, če ste na tisti link kliknili pa pol nekaj kupili, je to bolj pomeni, da je tisti, ko vam je toti link poslal, pa dal toti link, da je on nekaj procent dobil tega. Ne? Ja, ja. Dobro, samo pri Amazonu dobiš 3%. 3%. Odvisno, kaj prodaš, ampak ja. Po pa, okrog, to je, pač... je nekdo kupil nekaj za 7 euro, pa si dobil, ne vem, koliko je to, ampak nija veze. 3 cente. Pač jaz mislim, da se tudi dosti ljudi sploh ne zaveda, ne? Da, ki, da tudi affiliate linki so vse povsod. Naprimer, ko YouTube ti gledaš, ne? Ja. Ko je nekaj promotion, neka, ne vem, nekaj prodaja, ne, nekaj ponudi. Če ti klikneš isti link, kaj je on bolj v bio to da, oziroma v descriptionu, to je link tudi, da je affiliate link, ne, in tisto tega linka, on dobi pol denar. Ja. Če ti kaj kupiš, on dobi denar, ne. Mislim, da dosti ljudje svoj ne zaveva tega, ne. No, pa kaj sem htel prepovedati, da to je ena taka opcija, ki je tu v bistvu način pridobivanja denara v bistvu zastojn. Ne. Ja. Narajiš vložiti nič, ker tako smo prepovedali, ti bi lahko tudi dropshipov v teoriji prek Instagrama. Ti bi se naredil stran, ja, pa bi, ga, pa bi pač market tvoj šel od tvoje oglasi, ne vem, bi buildil neko ja, tudi page, pa bi tam prodal. Ne. Ampak recimo jaz sem pač jaz tudi recimo zdaj prek Instagrama, tudi te affiliate linke v bistvu imam tam tako optimizirane, da recimo ne imam za onda primer, da imam za jaz avte, ne. Naprimer. Wow. Ni, nima on avte. Sem naprimer avte. On ima naprimer avte, ja sem nima avte. Pa bi imal v bio tu noter, ne vem, zdaj sem dosla primer, ker nima pojma, ampak recimo, ne vem, za neke gobice zapucati stekla, pa whatever, ne. No in tak na to, v bistvu, funkcionira. Točno tako. Zdaj lahko gredite, fulje i tak, takih opcij, lahko gredite v to smer, da če še niste pred zihar, pa bi se radi malo, malo preizkusili v tem biznis svetu, ne, bi jaz, pa še niste zihar, bi jaz zihar izbral mojo pot, čeprav si ti tak tu idel to vse skozi, ne, ampak to, da ne, probaš res, tako smo prej rekli, počasi, ne, narajiš zdaj hitet, pa preizkušaš stvari, ne, pa greš mogoče v to smer, da ne, prvo Instagram, pol malo toti affiliate linke, pol pa mogoče te res na dropshipanje, ne. No, pač to je zelo pomembno, da se ne prehitevaš. Ne. To se mi zdi, pa da se malo izobraziš, ako sem jih dosti krat povedal, ne, da se ne prehitevaš, pa da se izobraziš. Tak, tak iskreno, ne, če bi jaz zdaj tudi video gledal pred dvema letoma, ne. To je meni kar tak prineslo, ker res je, da zdaj minjamo sprej pred studijom parkiranih glih Ferrarijov, ne, samo se mi zdi, da pa smo tako veš kot pred studijom. To sem zanašal porabo. Pred tim studijom. No, ampak veš, kaj mislim povedati, ne, tak mi smo povedli za nekih bedari, ne, tak mislim, da bi to... Pa ne samo pred leti, mislim tebi, ampak tudi za ljudje, ki to gledajo. Ja, in se to ti pravim, ne, da to lahko... kar odneseš za jaz tega. To zdaj ste naleteli na zlato na YouTube, to kaj ja, ste zdaj videli. Tak, to pozabi na vse, kaj si dozajkoli videl, ne, ja. Vse ono, če si to zdaj pogledal, lahko se samo zahvališ, ne. Mm-hmm. Dobro, samo še en disclaimer, ne, da če slučajno zdaj gre kdo kaj dela, dropshipat pa zgubi 5 jurjev, ne, da ne bi bilo kaj komentarov, ne. To je čist, nikoli ne veš, kak bo, ne. Ja, res je. Čist nepredvidljiva stvar. Mm-hmm. Ampak mora se sam fukniti v to, ne. Ne mora zdaj ti lepo se čuje, da se to lepo čuje, ne, in da bi ti zdaj to radelo, ne. To ti mora biti všeč, to ti mora biti želja, to ti mora biti nekaj cilj, moraš dobiti, malo se mora sam to i pogledati, ne. Ni zdaj, da ti ekran spoveo, kako se dela, pa kako bo on čez nekaj let dobo, ne vem koliko, ne. Pač moraš ti imeti tudi cilj, moraš se ti izobraziti, moraš ti pogledati, videe, vse, ne. Ni zdaj to, to kar tak, vse, ne. Res je. No, evo ga. Mislim, da je to to, ne? To je bilo to, ne? Čekaj, nikoli ne povemo, da se moram naročiti pa to vse, ne? Tega nikoli še nismo rekli. Samo res, ja. Ta lajkat ne morate, naročiti se morate. Ja, pa še enkrat zdaj, ne? Pa ne, pa vredi je to za tak freestyle, ne? Ja, ja. To pusti se tak. No, gledam, se tak vete, ne? To tako vse posod slišiš, kaj moraš narediti. Samo, čekaj, pozdrav si povedati, da v resnici
90% ljudi, ki gleda naše videe, ni naročenih na naš kanal, ne? Tako da to zdaj probamo popraviti, ne? Tako da če gledaš ta video, prosim lepo podpri nas, ne? Podpri naš podcast in se naroči, ne? Lajkaj, komentiraj kaj. Taki tip podcasta še bo ziher. Pač ta tema, ne, bo še ziher aktuala na našem podcasti, tako vse druge. Tako da upam, da ste se kaj navičili, ne? Mogoče, no, se kaj odnesli od tega. Mogoče začeli malo drugače razmišljati, pa je to to, ne? Se vidimo. Čakaj, ne. Imate kako mnenje, ne? Prosim, lepo pustite v komentarjih, ne? Ja. Če imate kakve spodbudne besede, to tudi. Ja. Če vam imate moče kako temo, da bi raj slišali, da se na nje pogovarjamo, pa tudi lahko komentirate ali pa nas najdete v descriptionu, imamo svoj Instagram, nam lahko tam pišete ali pa kakoli. Tudi če imate kritiko, seveda, ja, kritike so tudi dobro došle. Razum, če imaš neki straight hate comment, ne, bi šel tisto, da bi za nas posral, kako smo vsi debili, pa to ne, to ne, to pa rajši drži za sebe, tega pa na mene zanima. Dobro, te pa to je to. Se vidimo naslednji teden. Ajde. Adio. Ajde.